Lepo pozdravljeni, gospod Milan Balažic. Dobro dan želim. Župan občine Moravče. In hvala za povabilo. Z veseljem, seveda. Danes bi morda nekoliko pogledala, kaj vse se je v letošnjem letu dogajalo, kljub izjemno težki situaciji, znani situaciji glede korone. Ampak vendarle, vi na občini Moravče ste delali naprej v svojih seveda zmožnostih, v zmožnostih občinskega proračuna. Zdaj smo v jesenskem obdobju, ne, tako da predvidevam ta glavnina del, kar se tiče dela zunaj, je bilo postorjenih, pa zdaj dr. Balažic, kole na kratko, malo mogoče izpostavite te projekte, ki so bili narejeni in seveda tudi, ki so pomembni. Prvi imate, bilo je kar naporno leto, vendar nas nič ne more zaustaviti, pri našem delu tudi epidemija, ne, prvi val, drugi val, smo zapirali občino, ampak ekipa je delala, delala je dobro, tako da v letošnjem letu se je odprlo cel niz novih odsekov, ki so bili asfaltirani, nove ceste, predvsem tiste, ki so ostale še z prejšnjih let, tako da smo zdaj pravzaprav že skoraj zaokrožili in že redko najdete kakšno makadamsko cesto v naši občini. Popravljali smo druge stvari, gradili mostove, odpirali, bom rekel, razne funkcionalne objekte. Zelo pomembno je, da zdaj je ravno kar pripravljamo tudi tale nadstrešek nad poslovilnim prostorom. Pripravili smo vse potrebno za to, da se bodo začeli tudi veliki projekti odvijati. Tle mislim, da se lepo premikajo stvari glede obvoznice, o zahodne obvoznice okrog Moravč. Tudi glede doma starejših občanov pričakujemo vsak trenutek, da nam država ponovno podeli koncesijo in pričakujemo potem tudi, da bi še letos po zimi zastavili lopato oziroma vsaj položili temeljni kamen. Mi imamo vse potrebno z gradbenim dovoljenjem za širitev šole in potem tudi nadomestitev obstoječe telovadnice za dvorano. Torej, cel kup enih gradbenih projektov je, ki se odvijajo, najbolj šta vdaje ne bi bila za dost dolga, če bi šel podrobnosti, ampak recimo, da je to na kratko en tak osnoven nabor. No, sej ste že omenili tudi dom za starejše občane, ne? Vemo, da je to dolga zgodba, zgodba ne z eno, mogoče z dvema bradama, ne celo. Veliko problemov, veliko težav, pa že dobljeno gradbeno dovoljenje, pa izgubljeno in tako naprej, ampak vendarle, ne. Zdaj je to še vedno vaša prioriteta v vašem mandatu, zagotovo kot eden izmed največjih projektov, verjetno v občini Moravče. Župan, dejali ste, da se dokumentacija pridobiva, da se dovoljenje pridobivajo. In zdaj, morda res v tem trenutku, kakšna je zdaj situacija, ne? Kako kaže pravzaprav, ne? Dejali ste sicer, da bi se lopata že kaj kmalo lahko zasadila, ampak vendarle, mogoče malo bolj podrobno. Kaže dobro. Lahko povem, da kar se tiče občine, je zbrana vsa dokumentacija, imamo gradbeno dovoljenje, pripravili smo tudi vse tisto potrebno za infrastrukturo, ki bo skratka napajala ta dom. Zdaj seveda je država letos tam nekje junija razpisala ta konkurs, razpis je trajal do 1. oktobra in zdaj smo v dneh, ko pričakujemo strani ministrstva za delo obvestilo, da nam je koncesija ponovno podeljena. Glede na to, da imamo zelo resnega investitorja, lahko tudi povem, da trenutku, ko se koncesija pridobi, se začenejo torej postopki za gradnjo. Realno gledano bi rekel, da bi verjetno začeli graditi naslednjo pomlad, tam nekje konec marca, začetek aprila. To je dom številka ena, rečemo, in da ne bi seveda stvari potem vmes stale, mi smo se odločili seveda, da bo usmeritev občine Moravče turizem in tudi turizem starostnikov, skrb za starostnike, zato tudi odkupujemo zemljišče in vse potrebno za drugi dom, kajti to je naša strateška usmeritev. To so delovna mesta, ki jih mislimo prepeljati v Moravško dolino in na tem graditi tudi prihodnost Moravške doline, ker ki ima veliko dobrih delavcev, pa hodijo s trebuhom za kruhom v druge občine, v Ljubljano, Domžale, Kamnik. Tako da, za eno besedo smo v dneh pričakovanja,
upam, da ne bo treba čakati na dobre može v decembru, da že prej dobimo tudi to obvestilo, da je koncesija podeljena in da lahko ga nadaljujemo z gradnjo. Ali ste imate koncesionarja oziroma investitorja, kakšna pa je participacija občine kljub temu za ta projekt in pa seveda, ali je ta dom številka ena, ostaja takšen, kot je bil prvotno načrtovan z istim številom mest v domu? Načeloma ostaja takšen, kot je bil prvotno načrtovan, tudi na enaki lokaciji zraven zdravstvenega doma v Moravčah. Zna biti, da se bo celo pokrilo eno in drugo, tako da bo Vegova cesta skozi center Moravč nekaj časa celo zaprta z obvozi, ker se bo hkrati delal na povečanju šole, na dvorani in na domu številka ena. Nekako je predvideno v tem domu okrog 120 postelj. Še vedno je odprta tudi možnost, da se po pridobiti koncesije doda morda kakšna postelja, morda tudi na kakšni točki nekoliko, bom rekel, dodatno nadgradi dom, ampak načeloma smo pač omejeni z gradbenim dovoljenjem, ki nam tudi nekako omejuje število postelj. Računamo, da bomo, ker so to vendarle po današnjih ocenah na trgu, manjši dom, da bomo potem vse potrebno, zato da bo pa ta investicija, bom rekel, dobičkonosna, pokril z dom številka 2, ki bo pa veliko večji in tam bodo tudi varovana stanovanja, oskrbovana stanovanja in tako naprej. Tako da bi rekel, stvari se zelo dobro odvijajo, samo še mali korak, en mali čudežek, pa smo pravzaprav pri tem, da zastavimo lopato in da se začne zgradnjo. Bo pa občina verjetno vložila sredstva za dokumentacijo, ne? Ostalo pa investitor. To smo postorili, investitor ima na vesti investicijo, na nas je pa v bistvu infrastruktura, pa seveda verjetno bomo tudi glede zemljišča se mogli dogovoriti, da bodo želeli najem ali želi odkupiti, tako da to so te podrobnosti, ki pa, bom rekel, so sladke skrbi glede na to, da smo za sabo pustili vse tisto, kar, bom rekel, nas je omejevalo ali pa preprečevalo, da bi to gradnjo že začeli prej. Zagotovo. Še eden veliki projekt je, ki se ga tudi v Moravčah že dolgo čaka in si ga Moravčani zelo želijo, ki sicer ni tako vezan na občino, pa vendarle, ne, govorimo o Moravški obvoznici. Gospod Župan, se tukaj zdaj zadeve kaj premikajo, je kakšna dobra informacija morda? Ja, glede na to, da pravzaprav nisem dobil v roke nič kaj tazgo prijemljivega, ko sem postal župan, lahko povem, da v zadnjem letu pa pol so stekle zelo hitro priprave na gradnjo obvoznice. Mi smo znova spet opravili domačo nalogo, se pravi vse tisto, kar mora občina postoriti, smo postorili. Prav imate, to je državni projekt, občina samo pomaga, nekako smo statisti poleg tega. Predvsem bo pomembno, da bomo državi pomagali pri odkupu zemljišč. Tako da zdaj bi rekel, da občinski svet je sprejel torej že eno od različic, to je B različica ali višinska različica, to pomeni, da bo cesta šla zelo ravno, pa z dvema viaduktoma, en kratek, en daljši. To je tudi, bom rekel, glede konfiguracijo terena, verjetno daleč najboljša odločitev. Investitor je država in vzpostavili smo tesno sodelovanje z ministrstvom za infrastrukturo, tako da pravzaprav je tudi, to je eden od projektov, ki je umeščen v ta spisek, ki gre v zakon o zagonu gospodarstva po epidemiji. Pričakujemo seveda, da bo država polnokrvno stopila v ta projekt, da nam pa to nekako uspeva, pa kaže tudi, da se je prejšnji teden so se pojavili na tej trasi, ki je z brado že rezervirana 50 let, so se pojavili torej arheologi, popularno imenovani žličkarji, in so začeli torej pregledovati teren, kopati in tako naprej. To je prva faza, potem pa gremo naprej po tej poti in nekje minister sam je zagotovil, tudi mi je dal neko dokumentacijo, predvideva se, da bi se gradnja obvoznice na polno začela ali leta 2022 ali leta 2023. To so naenkrat te časovni gabariti.
No, ste pa veliko svojega časa in energije posvetili tudi vprašanju ekologije v Moravški dolini. Konkretno seveda vsi vemo, da gre za družbo Termit in seveda ta pač dovaža, kar dovaža, ne, v opuščene peskokope. Doktor Balažic, povejte, kako je, kakšna je zdaj situacija? Se je to stanje kaj poboljšalo, se je kaj umirilo ali se odvija še normalno naprej, tako kot se je pred vašim prihodom, če rečeva? Stanje je vendarle kar opazno boljše, zatega, ker smo lani dosegli, da je država, se pravi Ministrstvo za okolje in prostor in Agencija Republike Slovenije za okolje prepovedala delovanje predelovalne naprave v podjetju Termit, ker je pred tem država s svojo analizo, poleg štirih drugih, ki jih imamo, ugotovila, da gre za izjemno onesnaženje tal, izcednih voda, podtalnice. Torej sama država je ugotovila, da gre za nekje na enih točkah kar alarmantno presežene vrednosti težkih kovin v tleh pa v vodi, fenolov, formaldehidov, to so vse zelo strupene in nevarne zadeve. In od 16. julija lani je torej ta promet zmanjšan v veliki meri, so še posamezni dovozi pod izgovorom nekega eksperimenta, ampak to je neprimerljivo s tem, kar je bilo prej. Torej, omejili smo dovoz, zgodba pa ni končana in jo nadaljujemo, tako da želimo sodelovanju z ministrstvom in agencijo pravzaprav doseči to, da se dokončno prepove dovoz nevarnih in strupenih odpadkov v Moravško dolino, da se preprosto prepove na koncu tudi dovoz vseh industrijskih odpadkov. Perspektiva Moravške doline je turizem, neokrnjena narava, čisto okolje in tako naprej, ne pa pravzaprav takšna dejavnost, ki ne sodi v urbanizirana področja, kakršno je recimo Moravška dolina v okolici deponije Drtija in tudi pravzaprav, da s tem preprečimo ta izjemno škodljiv vpliv na ljudi, na zdrave ljudi, na živali, na naravo, na okolje, skratka, želimo preprosto s tem nadaljevati, kajti samo še to, da povem, mislim, da je to industrija, ki sodi čisto na neke druge konce in v 21. stoletju s to visoko ekološko zavestjo, vse te evropski zakonodaji in slovenski, ki ščiti, ne moremo Moravčani ostati državljani drugega reda, kjer preprosto plačujemo ceh za neko industrializacijo Slovenije in zato, da se vsa ta umazana industrija odpadki torej, na koncu to kroženje konča v Moravški dolini. Mi smo strogo proti temu izpeljani pred desetletnim referendum, ker je izkazana ljudska volja in mi bomo spoštovali te stvari, tako da so lahko Moravčani prepričani, da bomo te stvari peljali tako, da bodo lahko živeli v zdravem okolju in da bomo tudi našim zanamcem pustili zdravo pa zeleno Moravško dolino. Naj s temi besedami končava današnji pogovor. Dr. Milan Balažic, se vam zahvaljujem za vse te pojasnila, odgovore. Želim vam seveda obilo uspeha pri vašem delu še naprej. Midva se vidiva prihodnjič, od takrat pa vse dobro in nasvidenje. Vam lepa hvala pa veliko uspeha na poti širjenja vaše nove televizije. Lep pozdrav.